Na kmečkem turizmu Apat v Gaberkah pri Šoštanju so v petek pripravili zanimivo omizje, pametne vasi, nove tehnologije in koncepti za ohranitev podeželja. Gosta omizja sta bila evropski poslanec Franc Bogovič in evropska komisarka za promet Violeta Bulc. Živimo v času nove tehnološke revolucije, digitalizacije. Medtem ko jo urbana okolja sprejemajo s širokimi rokami, na podeželju ni povsod tako, saj v tem trenutku podeželje še ne zmore držati tempa prilagajanja tehnološkim spremembam. Gre za to, da podeželje ne sme zaostati v času nove tehnološke revolucije za mesti in te nove tehnologije ponujajo celo vrsto priložnosti, tako v osnovnem baznem kmetijskem področju, ki je na podeželju najmočnejše, od tu naprej pridemo pa na zelo različna področja, od mobilnosti, področje turizma. Tudi želimo vzpostaviti modele na področju sociale, zdravstva, kjer se lahko s temi tehnologijami marsikaj naredi. Kot je na omizju, ki so ga pripravili na kmečkem turizmu Apat v Gaberkah pri Šoštanju povedala evropska komisarka za promet Violeta Bulc, so pametne vasi iniciativa na področju Evropske unije, ki je že dolga leta zorela v evropskem prostoru in tudi v Sloveniji. Tukaj so se združili moči različnih resorjev, tako prometnega kot regionalnega razvoja, kot kmetijskega in tudi digitalni resor. Predvsem pa gre za to, da se poveže podeželje z urbanimi središči z tremi zelo jasnimi smernicami. Prvo je, da se zajezi izseljevanje podeželja, drugo je, da se poveže bolj učinkovito nabavno in prodajne verige, poenostavljeno rečeno iz polja na krožnik, da se seveda v urbanih naseljih lahko tudi čim bolj kakovostna hrana iz lokalnega okolja zagotovi. Prav tako je pa pomemben tretji vidik, ki za sodobno infrastrukturo vemo, da se omogoči tudi razvoj novih, razvijajočih storitev z dodano vrednostjo in verjamem, da bo prav ta digitalno in prometna infrastruktura, pa hkrati tudi energetska tista, ki bo dala podeželju povsem drugačen navdih. Se pa ob tem zavedajo tudi težav, ki jih čakajo, saj proces digitalizacije ne bo enostaven. Predvsem, ker je vezana na infrastrukturo, s tem so povezane investicije, vendar me tukaj veseli, da skupaj z Evropskim parlamentom, komisija in pa tudi seveda z državami članicami smo našli skupni interes in tukaj moram tudi dati priznanje kolegu Bogoviču, ki se je zelo potrudil in v dialogu s komisijo našel skupne točke, na katerih bomo zdaj tudi zagnali prve pilotne projekte. Z omenjenim pilotnim projektom naj bi v 10 evropskih deželah zagnali model pametnih vasi. Zagotovo med temi 10 deželami vidim Slovenijo in da bi potem v nadaljevanju Evropska unija tudi te ukrepe sistematsko podpirala v novi finančni perspektivi. Tako da gre za mreženje ljudi, za nove izzive in pa za to, da vzpostavimo nova delovna mesta na podeželju, ki nikakor ne sme zaostati za mesti. Zavedajo se, da v začetni fazi pomeni digitalizacija ne le izziv in priložnost, ampak prinaša s seboj tudi ovire in težave. Slovenija ima za izhodišče za digitalizacijo razmeroma dobro osnovo, saj je relativno dobro pokrita s signalom. Od tu naprej pa dati na mizo te skupne ideje in predvsem med sabo povezati ljudi, ki želijo v partnerskih odnosih te zadeve reševati. In za razliko mogoče od pametnih mest, kjer vse sloni zgolj na biznis modelu, se pravi na zaslužku, želimo tu vzpostaviti tudi te modele, kjer se na nek način srečamo s kvaliteto bivanja na podeželju, po drugi strani pa tudi s problemi, ki jih družbe vidijo v starajočih generacijah in da na nek način z novimi modeli to storitev pocenimo oziroma da dvignemo kvaliteto bivanja na podeželju in tudi vplivamo na manjšo javno porabo. Tako da mislim, da je to cela vrsta teh politik, ki jih Evropska unija daje v prioriteto umeščenih v ta koncept, od če hočete digitalna unija, energetska unija, tudi o energetskih modelih na podeželju govorimo o teh izzivih starajoče populacije, kmetijstva, kratkih verig, ki se izognejo teh problemov v trgovskih verigah, tako da cela vrsta izzivov, na katere želimo odgovoriti s tem projektom. Na omizju pametnih
Pametne vasi, nove tehnologije in koncepti za ohranitev podeželja so bili predstavljeni tudi primeri dobrih praks, ki so jih z udeleženci delili Ivan Drev, direktor Kmetijske zadruge Šaleška dolina, Marko Zevnik, direktor zavoda Sopotniki in Katjuša Štravs, strokovna sodelavka Društva za sonaravni razvoj Fokus. Ne le mesta, Slovenija in Evropa potrebujeta tudi pametne vasi, v katerih je veliko potencijala, da kakovost življenja na podeželju postane primerljiva z mestnim in da podeželje postane razvito, vitalno ter poseljeno.